Berimo skupaj, tokrat Ivana Cankarja ob njegovi 100. obletnici smrti, ki jo obeležujemo letos. Drobec iz njegovega najzgodnejšega literarnega ustvarjanja, to je iz erotike, iz izdaje 1899 oziroma 1902, pesem, posvečena njegovi muzi, ki ima povezavo tudi s šaleškim prostorom, to je Ana Lušin. Daj, da poljubim tvoj beli vrat. Daj, da poljubim tvoj beli vrat, tvoje kipeče, bržunaste laske. Zadnjikrat, Anica, zadnjikrat. Dvigni obrazek svoj, Anica. Nagni glavo nad mojo ramo, da vidim še enkrat tvoj smehljaj. Noč je v parku in platane sanjajo, črne veje trepetajo, tiho se priklanjajo, tam odaleč motni glasi jutranji odmevajo. V hladni megli rostni listi strahom zadrhtevajo. Ali ti nisi mraz, Anica? Tvoje roke so tako hladne, stisni se k meni, Anica. Tiho, ljubeče se zgrinja nad nama samotno jutro. Kakor tresoča, mehka roka, boža po licih te tajno dihanje spečih rož. Stisni se k meni, Anica, ali v parku je zašumelo in od vzhoda prihaja dan, prsti rožni, trepetajoči, dvigajo beli pajčolan. Pozno je, Anica, bog s teboj, kadar odidem, ne glej za mano, ne stoj ob oknu, ko pride vlak, ne devaj, Anica, roke na čelo, ne kliči me z rosnimi očmi. Glej, kaple grenke so prišle do roba, do vrha napolnjen je kelih moj. Bog s teboj, Anica, glej, zasijalo je rostno zlato nad platanami. Lahke megle, kakor sanje, plavajo nad poljanami. Bog s teboj, Anica, bog s teboj, sonce, bog s teboj, jasni, veseli dan. Noč neizmirna se zgrinja pred mano, vlak hiti dalje čez rosno ravan.